Zdravo, lepo pozdravljen na naši kuhni pod streco. Hvala lepa. Moram priznati, da jaz do tebe, do nedavnega nisem slišala, kuhar sem do boju, smo se pa spoznali. Ja. Pred časom sem bila tudi v tvoji gostinici, super čop od kuna, odlični rojstnodnevni zabavi, kjer se nas gostil. No in tako, jaz, mi do tebe vemo, ja. Bolj pa kdaj si pa ti izvedel za naš zavod, kot se reče. Dejansko tudi takrat, kar smo medva govorila, sva, da vsi ste povedali, da pridete na tekmovanje. Nisva niti vedela, ali bo Mesece nivo ali bo Tomaž. In nekako naključno se je pripeljalo skupaj že prej in pa potem tudi na samem ocenjevanju. Tako da takrat sem zvedel za to ljudsko kuhinjo in takrat sva tudi močkin več vsi prebral od tega. Je pa tudi res, da sem zdaj bil tudi na oddaji Prava ideja in kjer sem videl, da sem naslednji prispevek že tudi več. Šlo pri spet skupaj. Ja, spet skupaj. Preživi, jaz se takrat ja. Sedi z našim direktorom zavoda, kjer smo predstavljali en nov projekt Začne kuhinja. Pa me zanima, da ti si se res takoj velikodušno odzval našemu povabilu. Zakaj? Predvsem zaradi tega, ker ogromno lepih stvari se mi je naredilo, nekako iz čisto preproste kmečke gostilne sem prerastel v slovenskega mladinskega kuharskega reprezentanta in potem tudi naprej v RTV-ovo kuharja. Delam tudi z drugimi mediji in tako naprej in ogromno lepe stvari se je meni zgodilo in zakaj ne bi popestil in pa polepšal dan tudi drugim mladem. Ja, tako da hvala res za ta obisk, si smo te poprosili, da nam bi pripravil tudi eno jed, ja? Ker mi imamo tri ponadi na jedilniku in si zbral kaj? Ajmoht. Ajmoht, se pravi, je ena takšna jed, s katero sem jaz tudi odraščal. Lahko tudi malo opišem, kako je jed sestavljena. Se pravi, uporabil sem svinino domačo, imamo čudovit svinjski vrat, katerega smo popekli zaprl, zatega, da dobimo lep okus. Potem naprej smo pa nadaljevali z ajnprenom oziroma prežganjem. In pa seveda odlična zelenjava tudi noter in pa seveda ne smejo manjkati zelišča, majaron, timjan, drobnjak, petršilj in tako naprej. Od zelenjave pa imamo korenček, imamo zeleno, imamo kolerabico. Krompira pa ni, ne? Ne, zraven imamo pa vložek, ja, tako, imamo vložek za eno lončnico, to so danes olivanci in pa obogateno seveda z nekim sezonskim začimbami, to se pravi čamaš. Prej si mi za upo, no, že bi čamaš, tvoj oče, da je tako nabrano začinjo svoje gostilno, oziroma vaše, ta, da greste tu se sami nekaj v prahu naravo. Ja, res je. Doma sem visoko v Primih, imam ogromno enih dobrih ljudi, kateri mi prinašajo stvari. Velikokrat me pred kuhinjo počakajo stvari, ki sploh ne vem, kdo mi jih je prineso, ampak samo napišejo, porabi, zabežnijo in to je tisti najlepši počutek. Ljudje me spodbujejo, pomagajo mi, nabirajo mi gobe, nabirajo mi čamaž, borovnice in ostale stvari in ni lepšega kot sodelovanje s krajem, seveda pa tudi za družino. Me pa zanima, zdaj pa tvoja izkušnja, prišel si v zavod, kaj si pričakoval, to je verjetno čisto drugače, kot pri vas, kjer greš med gost, med ljudmi, kjer je ala kar, ja. Zdaj pa bolj menznično, oziroma kumpanjano. Je res, ampak prvo kot prvo, izredno sem presenečen, ker je hrana izredno kvalitetna, včasih v gostinskih obratih ne dobiš tako kvalitetne hrane, ko dobiš v vašem zavodu. Imate čudovite ljudi, kateri se dobro razumejo, vsak je pripravljen skočiti na pomoč in pa tudi zadovoljstvo ljudi in pa hvaležnost njihova poplača čisto vse. Hvala no, za tvoj obisk. Zaseljem, zaseljem. Res smo vsi, da smo gostili takega strokovnjaka, pa da nam je mogoče malo popestril ta naš jedilnik z eno tako tradicionalno domačo ljudsko jedjo, ne? Ja, tudi vi ste meni popestrili in pa seveda tudi mislim, da smo sklenili tudi kar nekaj prijateljstvo. Ja, jaz mislim, da se definitivno naše potrebe ne bojo končale. Jaz upam, da ne. Skoda, hvala vam za povabilo hvala tebi, in pa upam, da še kdaj.